Slovaški predsednik Andrej Kiska je včeraj sprejel odstop predsednika vlade Roberta Fica in že določil novega mandatarja Ficovemu kolegu iz stranke Petru Pellegriniju. Fico je namreč v sredo zvečer ponudil odstop pod pogojem, da ima njegova stranka možnost izbrati naslednika. Njegova tričlanska vladajoča koalicija namreč skuša oblažiti politično krizo, ki je nastala na Slovaškem po umoru raziskovalnega novinarja in njegovega dekleta. Umor 27-letnega preiskovalnega novinarja Jana Kucijaka, ki je pisal o primerih podkupnin poslovnežev s političnimi vezami, je sprožil ogorčenje javnosti. Fico pa je ob odstopu dejal, da bo ostal predsednik stranke Smer. Znameniti Eifflov stolp so spremenili v edinstveno prizorišče hitrostne tekme, v kateri so športniki tekmovali, kdo bo najhitreje na vrhu. V navpični dirki je sodelovalo 129 tekmovalcev z petih celin. Med njimi je bilo tudi 40 profesionalnih športnikov. Premagovali so 1665 stopnic in višinsko razliko 1063 metrov. Branilec lanskega naslova Piotr Lobodzinski iz Poljske je ponovno dosegel prvo mesto med moškimi. Vrh je dosegel v pičlih 7 minutah in 56 sekundah ter tako dosegel že svojo četrto zmago. Suzy Walsham iz Avstralije je prav tako že četrtič zmagala in vrh stolpa dosegla v 10 minutah. Organizatorji tekme so letošnjo prireditev posvetili praznovanju naziva Pariza kot uradnega mesta olimpijskih iger 2024. Skoraj 10 ljudi je umrlo, najmanj 10 pa jih je bilo ranjenih potem, ko se je skoraj nov most za pešce zrušil na cesto z več voznimi pasovi. Poškodovane so odpeljali v regionalni medicinski center Rendal. 2 osebi sta v kritičnem stanju, 8 pa je že stabilnih. Poškodbe so sicer vse od odrgnin do zlomljenih kosti. Reševalne ekipe so iskale preživele tudi s pomočjo reševalnih psov, ki so iskali znake življenja med ruševinami, razbitim betonom in zvito kovino. Vsaj 8 vozil je bilo namreč ujetih. Priče so povedale, da so vozila stala pred rdečo lučjo na semaforjih, ko se je most zrušil. Oblasti pa pravijo, da je verjetno pod ruševinami še več vozil. Na stotine ljudi se je zbralo v Sidneju v znak protesta proti prihodu kamboškega predsednika Hun Senja na posebni vrh Asian Australia. Hun Sen je že doma izjavil, da bo prišel v Sidney in potencialne demonstrante upozoril, da lahko tudi proti njim uporabi nasilje. Kljub grožnji se je zbralo več stotin ljudi, ki zahtevajo izpustitev političnih zapornikov in vodje zdaj že razpuščene kamboške stranke. Kem Sok je bil namreč aretiran v začetku septembra zaradi kritiziranja avtoritativnega predsednika vlade. Protestnike je razburilo tudi to, da je na srečanje povabljen voditelj Mjanmara. Amnesty International je tako pripravil demonstracije, s katerimi želijo opozoriti na nevzdržno stanje pripadnikov ljudstva Rohin, ki še vedno doživlja etnično čiščenje.